občanke in občani, svetnice in svetniki občinskega sveta občine Dobje, gospod podžupan, občinska uprava, prejšnji župan gospod Salobjer, prav lepo pozdravljeni na svečani seji občinskega sveta občine Dobje. Svojo prisotnostjo ste počastili naš občinski praznik, cenjeni gostje in z velikim veseljem še posebej pozdravljam med nami kolege in župane iz subregije Obsotelje in Kozjansko, gospoda župana občine Bistrica Obsotelje, gospoda Franja Debeljaka, gospoda župana občine Podčetrtek in hkrati tudi predsednika Turistične zveze Slovenije, gospoda Petra Misija, upravne enote Šentjur, gospod Medvičar, Marjano, predsednika lovske družine Dobje gospoda Cendriha, predsednika krajevne skupnosti Gorica pri Slivnici gospoda Nak Vlada in vse ostale goste, ki ste se danes pridružili našem praznovanju. Obletnice so običajno povod, da se nekoliko ustavimo in se ozremo nazaj na prehojno pot. Včeraj je minilo 13 let, ko je Državni zbor Republike Slovenije na podlagi odločbe Ustavnega sodišča ustanovil tudi občino Dobje. Krajani Dobja smo se na dveh predhodnih referendumih večinsko odločili za samostojno občino. Datum ustanovitve občine smo z odlokom določili za občinski praznik, ki ga letos praznujemo 12-tič. 13 let je v življenju človeka obdobje pubertete, ko človek dozoreva. Tudi v delovanju občine so to leta, ko se ne imenujemo več mlada občina. V teh 13-ih letih delovanja naše občine je bilo narejeno veliko, zato naj spomnim na nekaj investicij, ki so pripomogle, da je naš kraj postal razvitejši, kot je bil prej. Zato je to zgodba o uspehu. Razširitev in priplastitev lokalne ceste Trate Dobje, Repuš, Slatina, rekonstrukcija dela lokalne ceste Večje Brdo, rekonstrukcija lokalne ceste Presečno Žegar, cestne povezave s sosednjimi občinami Repuš, Paridol, Jezerce, Kostrivnica, Škarnice, Vodice, Lažiše, Dežno, asfaltirane so bile javne poti Dobje, Brezje, Ravno, Škarnice, Završe, Lažiše, Vaše, Škarnice, Zaselek, Novo mesto in še bi lahko našteval. Ena večjih investicij je bila izgradnja otroškega vrtca, občinske knjižnice in štirih stanovanj za mlade družine. Z novimi sodobnimi vozili smo opremili prostovoljno gasilsko društvo Dobje ter osnovno šolo Dobje za prevoze otrok. V tem obdobju so zaživela številna društva v kraju, ki svojim aktivnim delovanjem poživljajo utrip kraja. Tudi politično delo je z ustanovitvi občine zaživelo, saj poleg 7 svetnikov sodeluje v različnih odborih in komisijah lepo število naših občanov. Za nami je dobrega pol leta dela za nov občinski svet, ki je bil izvoljen na lokalnih volitvah lani jeseni. Občinski svet se je sestal na 5 rednih in 2 izrednih sejah in v tem času so pričeli delo vsi odbori in komisije. Sprejete so bile pomembne odločitve, ki bodo imele dolgoročne posledice. Eno takih odločitev je bila sprejem sklepa o prekinitvi pogodbe s SVRR-jem v znesku 453 tisoč evrov, za obnovo stare šole ter vračilo že prijetih sredstev, ki ga je večina v občinskem svetu kljub mojemu odločnemu nasprotovanju glasovala na izredni seji. S to odločitvijo je občinski svet prevzel tudi nas veliko odgovornost, da bo v bodoče sprejemo take odločitve, ki bodo omogočale koriščenje evropskih sredstev, vkolikor bodo razpisane. Na zadnji seji občinskega sveta je bil sprejet proračun za letošnje leto. Na podlagi tega poglavitnega dokumenta smo zagotovili nemoteno delovanje občine
in izvedbo naslednjih investicij. Nakup zemljišča in ureditev parkirišča pri pokopališču, obnova lokalne ceste Večji Brdo-Lažiše, zaključno delo na čistilni napravi Dobje in povezava kanalizacijskih vodov, priprava projektne dokumentacije za cesto Jezerce-Suhorje-Puš ter odkup zemljišč, nabavljena je strešna kritina za sanacijo strehe na šolski telovadnici, sofinancirali pa bomo tudi nakup računalnikov za računalniško učilnico na osnovni šoli Dobje, ki je pač dotrajena dokupili dodatno opremo za vrtec, kjer se število vključenih otrok povečuje. V zadnjih mesecih smo izvedli vzdrževalna dela na občinskih objektih, postavili usmerjevalne table ob regionalni cesti ter namestili novo grajo na mostu na cesti v Škrnice ter asfaltirali odsek priključne ceste v Škrnicah. Lansko jesen je tudi občino Dobje prizadelo hudo neurje, ki je povzročilo številne plazove na cestah in obrobilo številne stanovanjske in gospodarske objekte. Občina je del nastalih poškodb uspela sanirati, veliko dela pa nas še čaka, saj je pomoč države zelo počasna. Za napredek našega kraja so zaslužni vsi občani na različnih področjih. Nekateri pa v svojih prizadevanjih izstopajo in dosegajo vidne rezultate, zato so bili opaženi in predlagani za prejemnike občinskih priznanj. Ker praznujemo naš občinski praznik ravno v času letnih dopustov, nekateri nagrajenci ne bodo mogli prevzeti priznanje na današnji svečanosti, zato jim bodo vročena kasneje, vsem pa izrekam iskreno zahvalo in čestitke za dosežene uspehe. 1. septembra letos bo minulo tudi 20 let od otvoritve nove šole in ponovnega delovanja 18. šole v Dobju, za kar so se krajani borili več kot 20 let. Zato bo ob tem jubileju v šoli tudi svečana prireditev. Ponosni smo, da tudi z naše šole dijaki uspešno nadaljujejo izobraževanje, med njimi sta tudi letos dva zlata maturanta, za kar izrekam iskrene čestitke. Zahvaljujem se za sodelovanje vsem svetnicam in svetnikom ter občinski upravi, vsem pa čestitam za naš občinski praznik. Po zaključku svečane šele vabim vse prisotne, da se ustavite pod šotorom pred kulturnim domom, ker boste v zvokih šentjurskih muzikantov postreženi s skromno malico. Hvala lepa.